Five, four, three, two, one. Na trgu fitness storitev in opreme smo prisotni že 11 leto. Pred 6 leti smo k prodaji rabljene fitness opreme dodali tudi novo fitness opremo za profesionalno in kakovostnejšo domačo uporabo. V vsem tem času smo opremili veliko profesionalnih fitness centrov in pa domačih fitness centrov. Trudimo se imeti večino izdelkov na zalogi, kar nam omogoča veliko skladišče in razstavni salon, kjer si stranke izdelke pred nakupom ogledajo in preizkusijo. Kupcem nudimo tudi dostavo in montažo opreme, garancijo in servis. Za večino naših izdelkov smo generalni zastopnik za Slovenijo in Hrvaško. Skozi vso obdobje dosega naše podjetje zavidljivo rast, kar je posledica pridnega dela in nenazadnje tudi dobre telesne pripravljenosti oziroma fitnesa naših zaposlenih. Tudi svetujemo in projektiramo fitness centre in pa domače fitness prostore. Naš moto je ponuditi kakovostno fitness opremo po ugodni ceni. Olympus Shop, trgovina s fitness opremo.